Mi rabimo pri ljudeh kompetence. Kompetence so osebnostne lastnosti, tudi znanje, tudi informacije morajo podpirati, ampak so samozavest, so prepričanje, da lahko odločam, da se hitro in pravilno odločam, ker živim v družbi sprememb, družbi, ki nas vsakem koraku preseneča. Mi ne vemo zjutraj, kaj se nam bo dopoldne zgodilo. Dobro, da imamo telefone pametne in vse novo tehnologijo, ki nam pomaga. V tej družbi se moraš neprestano odločati. A imamo to lastnost? Kdo jo ima? A viste, druge so, kaj se ljudje na delu pritožujejo? Zdaj stupam, da gospodarska zbornica to rešuje. Ne pritožujejo se nad znanjem, ki jim ga je fakulteta dala ali neka srednja šola in tem, kar delajo, to jaz mi grede opravim, rečejo, ampak gospa, jaz sem zbolela zaradi odnosov. Ali pa jaz sem odšla, ker ne prenašam več, govorimo o mobingu, govorimo o čustveni izgorelosti ljudi. A vidite, to so čustvene zadeve. Mi moramo pri kompetencah igrati na čustva. In kdo igra na čustva? Kdo ureja medosebne odnose? Široka znanja, da se ti znaš tudi v druge vživeti, v cilje, v podjetje, v občino, v okolje, kjer živiš v sosedsko in rešuješ glede na vse te komponente, prinašaš odločitve in si postavljaš cilje. Dejansko je pa kultura podlaga za razvoj kompetenc. Ljudje morajo nekaj doživljati, da razvijajo svoje kompetence. Doživljanje so čustvena zadeva. Ne moreš ti, če ti nekdo predava nekaj doživljati. Mi ne bomo spreminjali s predavanji ljudi in kompetenc, ampak z dogajanjem v kraju. In tu so vsa društva. Tu je celo področje amaterskih društev, ki delujejo presenetljivo kot eksplozija v Sloveniji. Razvoj in populacija, ljudje grejo za razvojem mimo predpisov in nam dajo, kaži pot, kaj naj delamo, čemu naj sledimo. Mi moramo poštevati ljudi, biti z njimi živeti.